letnik 2019 odlikuje izjemna svežina vin, izjemna pitnost. V osnovnem karakteru bi lahko rekli, da so zelo aromatična, lepo dišavna vina, z lepo harmonijo v okusu. Pravzaprav smo lahko pridelali vina različnih stilov, od mirnih do penečih, tudi nekaj zelo prezrelih predikatnih vin. Po moji oceni je vinski letnik 2019 ocenjen za oceno prav dobro, vredno ga je poskusiti. Nekaj misli o letniku 2019. Mislim, da je nadpoprečno dober letnik, čeprav moramo reči, da v zadnjih 15 letih imamo veliko nadpoprečnih letnikov, ker pač klima nam tukaj gre na roko. V lanskem letu pa še posebej je bilo dobro to, da je trgatev nekoliko kasnila zaradi tiste raznejše pomladi, kar je pripomoglo temu, da se vina še bolj aromatična in predvsem, da ima tisto svežino in primerno kislino, ki jo smo že včasih skoraj da pogrešali pri štajerskih vinih. Ocenjujemo letnik 2019, lahko danes rečemo, da je pred nami lep tipičen štajerski letnik, katerega smo vsekako zapomnili v prekrasni cvetici, lepi pitnosti, zelo prekrasni svežini. Moram pa reči, da mogoče katero pivcu manjkalo, mogoče malo telesa, ampak kljub temu, ko smo danes okušali vsa ta vina, lahko zagotovo trdimo, da kateri vinogradniki so se že potrudili v vinogradu, se pravi z neko optimalno obremenitvijo, da niso pretiravali z pretirano obremenitvijo in tudi tukaj so telesa zelo bogata, tako da lahko za ponosom rečemo, da letnik 2019 je prekrasen in dejansko smo navdušeni nad njim, čeprav so mogoče bile napovedi slabše, ampak danes z veseljem vsi ugotavljamo, da je letnik 2019 prekrasen, tipičen štajerski, za prekrasno pitnostjo, kot sem rekel, in na kraju, če lahko rečem, iskrena čestitka vsem pridelovalcem, ki so pridelali ta vina in dali tudi na ocenjevanje in da lahko strokovna komisija tudi naredi ta prerez, pregled kakovosti letnika 2019. Veliko čast mi je, da spet po dolgih letih, več deset letih, sem našla čas za prekrasen dogodek. To je ocenjevanje vin v okviru vinskega letnika 2019 na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Maribor. In tisto, kar je moj prvi vtis, je ta enkraten dogodek, katerega bi si vsi želeli, da smo vabljeni oziroma da imamo čas. Če se osredotočim na vzorce, ki so že ocenjeni, bi izredno pohvalila ocenjevanje ne samo po razvrstitvi vzorcev, ampak predvsem po kakovosti. Tako stroka kot potrošnik si v končni fazi želi sortno izražena vina, potem tudi karakteristična v okviru označenega letnika, predvsem pa, da so harmonična, kot sem že omenila, sortno prepoznavna in pa tisto, kar bi si vsi želeli, da so vzorci, katerih predvsem stroka prepozna, da imajo še relativno dolgo življenjsko dobo. Se pravi, njih treba včeraj popiti, ampak v končni fazi bojo svojo kakovost še nadgrajevala. Samo ocenjevanje kot tako poteka zelo hitro, zelo nemoteno. Mislim, da je temu kriva ena taka dobra klima, predvsem pa komisija po besedah predsednice zelo, zelo usklajena. Pri čemer seveda velja poudariti, da vzorci, ki smo jih dobili, so po kakovosti tudi različni. Včasih se hecamo, rečemo, nekje prepoznamo tistega večjega tržnega pridelovalca, ki se z vzorci že nahaja in pa mogoče kakšnega, ne bi rekla glih, hobi pridelovalca, ampak pridelovalca korektnih vin, ki pa po svoji kakovosti še ne izstopa. Ali obratno, mogoče glede na časovni zamik ocenjevanja zaradi krize, se je ta kakovost lahko že tudi poslabšala. Še enkrat iskrene čestitke organizatorju. Kot sem omenila na začetku, po dolgem času sem našla čas,
za to ucenjevanje in vsekakor bi vsem predlagala, da se tega udeležijo, da pri tako velikem številu, kot nas danes čaka, seveda dobimo res en pogled pretežno v kakovost aktualnega letnika. Hvala. Današnji prerez vinorodne dežele Podravje je nekaj posebnega. To je ne veliko finale, pozna se pa tudi, da so vina dozorela. Vina so zelo, zelo lepo razpoložena, harmonična, tako da letnik bi lahko rekel, da je odličen, mogoče rahli tisti minus, tako da ni čisto odličen, ampak je zagotovo zelo dober. Čestitke vsem pridelovalcem, kajti to je eno finale vinorodne dežele Podravje, ki se najboljša vina iz vseh društev, kajti društvena ocenjevanja so šla skozi in to je pa zdaj dejansko finale vseh najboljših vin po društvih, tako da pokriblje tudi celo vinorodno deželo Podravje. Torej, danes smo se zbrali na prirezu letnika, letnika 2019, in moje osebno videnje je takšno, da imamo lepa sortna vina, izražene sortne cvetlice in lahko pričakujemo zelo dobro, oziroma prav dobro, do odlično končno ceno. Ocenjevanje na današnjem vinskem letniku tukaj v Mariboru, na Vinsko-gozdarskem zavodu Maribor, zagotovo zopet potrjuje eno dolgoletno tradicijo vinorodne dežele Podravje, da je tukaj doma vinska trta, da jim tukaj uspeva dobro vino. Kot strokovna komisija zagotovo lahko povemo, da se kakovost vin iz leta v leto dviguje. To je zagotovo en dober, odličen signal, da smo pravzaprav prava vinska destinacija in kot tudi pokuševalka na današnjem ocenjevanju lahko rečem, da je marsikatero vino, ki se je danes pokušalo, sodi tudi v katero izmed restauracij, za katere vemo, da so ravno v tem tednu dobile tudi prve Michelinove zvezdice. In nad vse veseli smo, da imamo tudi na Štajerskem to vrstne prestižne restauracije z Michelinovimi zvezdicami, v kateri bodo tudi lahko ne samo slovenski gostje, tudi tujci pokušali naša izjemna vina iz vinorodne dežele Podravje. Zagotovo pa je za takšno kakovost pomembno predvsem vlaganje, veliko izkušenj, veliko investicijskih vlaganj, veliko znanja, odrekan strani vinogradnika in pa seveda vztrajnosti. Vedno večja razlika pa se pojavlja med tistimi, ki predulajo izjemna suha vina in vina, ki spadajo v gastronomijo, na drugi strani pa mogoče vina ljubiteljskih vinogradnikov, ki pač pridelujejo bolj všečna vina za en drug krog pivcev samega vina. Stalnica na Kmetijskem zavodu v Maribor je tudi vsakoletno ocenjevanje vina, oziroma vinski letnik, kot se temu reče. Vinski letnik je izraz za skupno iskanje, za skupno določanje tistega, kaj smo vinogradniki celo leto pridelali, kaj smo to negovali in potem se tu na Kmetijskem zavodu ustvari tako zvani vinski izbor. Ne bom rekel vinski zbor najboljših vin, ampak najbolj reprezentativnih vin. In v letošnjem letu, kar je bilo najbolj zelo zanimivo, je to, da ob mnogo številčnosti, čeprav so ti dogodki, bom rekel, vse te dogodke zreducirali, so vinogradniki dali vina, ki upravičuje sloves štajerske vinorodnega predovalnega območja. Izjemna, sveža, pitna, harmonična vina, pitna vina in vina, ki so dejansko izražajo tisto predvarno območje, teruar, ne samo sorto, tudi celotnost vina, v katerem iščemo tudi vinogradnika in pa seveda kakovost. Bilo je letošnje leto v ocenjevanju, pravzaprav bi lahko rekli, da je bilo leto rizlingov. Dejansko so bili riznike izjemni, kot laški, kot renski rizling. Bili so polni, bili so sorto značilni in s tisto neverjetno svežino in pitnostjo obeležujejo, bom rekel, ne samo letnik, ampak tudi potrjujejo predvarno območje. Lahko temu rečemo pravzaprav
teroar slovenske, štajerske in vinorodno področje Podravja. Uniformnost vin ni bila v tem, da so bila enako kakovostna, nekako. Vina so bila različna v nijansah, ampak samo v nijansah. Skupna ocena je vse kakor povedala, da so bila to vrhunska vina. Ločijo se še vinogradniki po določenem stilu. V nekaterih vinih je bilo mogoče malo več sladkorja, mogoče tipo tankašno žveplo, ampak vidi se, da so vina donegovali vinogradniki, ki vedo v vinogradih predelati kakovost in znajo to tudi v kleti ohraniti. In, bom rekel, vse tiste prednosti letnika in prednosti lege in sorte izpostaviti in jih potem, bom rekel, predstaviti v vino. In vse to je bilo v današnjem ocenjevanju tudi predstavljeno. Na Kmetijsko-gozdarskem zavodu v Mariboru smo danes ocenili vina iz vinorodne dežele Podravje. In sicer vina od zvrsti do vseh zastopanih sort letnika 2019. Glede ocenitve lahko rečemo, da je to eno izmed večjih ocenjevanj, ki v vinorodni deželi Podravje, kjer se ugotavlja kakovost. Kakovost ugotavljajo ocenjevalci, ki so strokovni, ki imajo licenco, ki to delo opravljajo in so strani ministrstva pooblaščeni. Današnja ekipa ocenjevalcev je delo opravila strokovno, nepristransko, ocenila je ta vina in dala oceno. Ta ocena pa kot pridelovalcu še ne pomeni nič. Pomembno je, da se ponese do potrošnika informacija o kakovosti vina, saj le na tak način si lahko pridelovalec izbira med paleto vin, ki so na razpolago. Lahko rečemo, da so ta letošnja vina med njimi vina, ki so zelo kreativna, ki so vina, ki jih lahko ponudimo tako potrošniku iz Slovenije, kot tudi iz tujine. Najpomembnejše pa je to, da takšno ocenjevanje doprinese dodatno vrednost in sicer vrednost je ta, da je postane prepoznaven tako pridelovalec kot njegovo vino. Danes smo na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Maribor opravili že 54 ocenjevanje vin pod imenom Vinski letnik vinorodne dežele Podravje, sicer aktualnega letnika 2019. Vinski letnik je posebno ocenjevanje, ki nima tekmovalnega značaja, ampak se na tem ocenjevanju izreče strokovna ocena vinskemu letniku, se na to ocenjevanje povabimo vinarje iz vse vinorodne dežele Podravje, lahko bi rekli tako z obeh okolišev, okoliša Štajerska Slovenija in vinorodnega okoliša Prekmurje. In danes smo ocenitev dobili 146 vzorcev vin, od tega 137 vin normalne trgatve, 3 vina posebnih kakovosti in 6 penin. Zastopane so bile vse sorte, sortimenta vinorodne dežele Podravje in lahko bi rekli vse stili, od suhega do sladkega, od mladega do zorjenega, od mirnega do penečega. Seveda, na koncu je vsako leto izrečemo tudi strokovno oceno vinskemu letniku. Tako kot se zaključuje šolsko leto, tudi mi, ocenjevalci, izrečemo strokovno oceno od 1 do 5. In glede na pokušano danes, glede na pokušnje vin po zakonu o vinu na naši pooblaščeni inštituciji in glede na ocene vseh lokalnih ocenjevanj, lahko ponosno povemo, da je Vinski letnik 2019 dobil oceno prav dobro, ali bi rekli zelo dobro, 4. Vsako leto tudi izrečemo najvišje ocene znotraj teh vin in sicer letos je med vini normalnih trgatev dobil najvišjo oceno Zeleni Silvanec, pridelovalca Alojzija Gaubeta iz Svečine z oceno 18,38,
med vini posebnih kakovosti pa najvišjo oceno dosegel Sauvignon, suhi jagodni izbor pridelovalca Marjana Kobaleta iz Loč z oceno 19,46.